Pozdravljeni v šesti epizodi Minecrafta, z vami sem Strike in v tej epizodi vam bom pokazal, kako se naredi par stvari v Minecraftu. Naprimer, kako se naredi avtomatsko farmo pšenice, kot je vidno tam, in pa še neki. Avtomatsko farmo snega, no ni lih avtomatsko, ampak ok. Vse tega še da res ful velik dobit. Ok, ne vem, zakaj tle natopirla ti naš zame. Ok, no, in pa začnimo. Najprej si bom naredil lopato, da vam pokažem, kako to sploh deluje. Ok. Gremo tale prostor. Vse, kar je treba narediti, je, da z lopato držimo na snegu. In lahko miško držimo in se nam popolne, dokler se lopata ne zlapa. Ok, zdaj kar malo počakam, Evo. No, in ker se nam je lopata šla, pa še ne moramo več tega delati, najbolj vam priporočam lopato iz irona ali pa stona. Pol, mislim, diamantno lahko tudi, ampak če res veliko rabite. Tega, ker pač se kar hitro porabimo. Ok, tam to sem. No, vam bom pa pokazal še, kako deluje avtomatska farma. Ja, tle, kot vidite, sem tole naredil. Že veliko jaz imam tle. In pa tole, zato tega, ker je creeper počel tukaj not. Ampak sem lepo zafilil. Kot vidite, na tle je lukna še malo jama. In tele krave sem dal not, ja. Ko sem to naredil čisto lepo. Jasno imamo to glasno nekaj, ker potem šteka vse skupaj. Lega. Ja, ok, zdaj bo lepo delal. Lepo sem iz pšenico šel tjali na hrib, ker so se spavnale in jih lepo sem le noter na tole zazidu. Evo, zdaj lepo mladički še nastajajo. Takole hodim in jih lepo sem iz vidom, ki se lahko pokažem. Tukaj vzamem malo vida, še malo grabim. Ok, in gremo sem. Takole lepo gremo. In to je to. Ok, zdaj bomo pa še pokazal, kako se tist, kako tist deluje, prijem gremo delat. Aja, pa tol sem še nadal kao ura, takole. Pa da vidimo, koliko je čas, se pravi, malo manjka sredina dneva. Zdaj samo bom vzel malo lasa, čeprav ga skoraj ne rabimo, ok, redstone rabimo. Rabimo spočen kamen in pa tole, čeprav lahko na ti namest s tom priko, kjer koli kocke. Ja, pa tole bom malo vzel. Ja, to sem tamle naredil eno vrsto, eno bom pa še pokazal zidala, kako se naredi. Tukaj le spodi najprej damo vodo. Takole voda nese 8 blokov od tukaj, se pravi do sem. Potem neha teči. Ja, ok, tole bom zdaj naredil za bone meal, da pokažem, kako to deluje. Ok, potem gremo sem. O, jaz spet sem nekaj pozabil narediti. Pol naredimo lepo gumb, jaz bom naredil kar iz wooden planksov. Damo tukaj to, da bo gumb prijel. Damo naprimer semle. Ja, kliknemo. Repeater, tale dispenser se lepo sproži. Bere vod, pšenico. Še mi poberemo. Evo, in gremo. Spet sem. Tisnemo, evo. In voda spet zginja. Potem, kar nam še prestane, je to, da samo še posadimo nazaj in počakamo, da spet zraste. Kot tem, da drugim delom pa še po... No, tem pa. Pa da drugi vrsti bom pa še pokazal, kako se to naredi. Sem spomnil, da sem pozabil še dispenser vzeti. Ja, gremo glavno po... Da naredimo dispenser. Tole rabimo...
Trapi lok, se pravi, rabimo en do šestih rabimo. Enega lahko pustimo. In gremo narediti lok. Ja, naredil dva, zato se podvojno dam. Okej, takole, evo. Še na sredo bom dal lok. Ne, a pa lih obratno. A ja, ne. Zdaj moramo cobblestone. Zdaj se spomnim. Naredile. Okej. Ja, to je takole. Še en lok. Imam dva dispenserja. Serija, se pravi. Čujem. Opa, še nekaj bomo rabili, dva vedra. En, dva, tri, štiri, pet, šest. Naredimo vedra. Ra. Okej. Tega ne rabimo, pa tega ne rabimo. In si gremo na polniti vodo. Pa je tamle. Evo, spet, kot vidite, res veliko jajc dobivam tako, da jajci sem preskrbljen v sajtu, nekaj sajta. Samo še nesem sem, le. A tega, kak smo pa kleli. Kar sem lep metu. Eto tukaj le. In zdaj najprej, upala sko, ne. Aj, ok, nisem. Najprej damo dva dispenserja. Tukaj le postavimo dva stone brika. A pa ena druga kocka, no lahko tudi cobblestone. In potem si skraftimo dva redstone torča. In jo položimo sem. Da kao, da se pravi data to energijo. In potem si gremo skraftati še tale. Dva redstone repeaterja, ki jih nujno rabimo. Brez tega ne bo šlo za tega, ker pač repeaterji bojo dal znak tem redstone torčem, naj se aktivirajo, pa deaktivirajo, so aktivirani, no se pravi deaktivirajo. Imam že kamen spečen, to imam, ok. Še malo palci naredim. Se pravi, da štiri za dva repeaterja. In to, če se namotim, je takole. To na sredo. Ok, je takole. Zdaj damo repeater, da sem. Tukaj sem že povezal z redstone-om. Ste videli. Tako da mi ni treba še enkrat. Evo, in zdaj kaj nas še prestane, da tole lepo posedimo. In čakamo, da čez nekaj časa zraste. Če imate malo domišljije, lahko naredite to res zelo učinkovito farmo. Naprimer, še tako z vodo. Aja, ne, ni še vse. Lihko sem se spomnil, da vodo. V repeater moramo dati tam še v vsak repeater dispenser. En water bucket, ki ga ni treba menjati. Ja, no, kot sem rekel, lahko iz voda pač date, da vam avtomatsko v hišo spele, pa kaj tazga, tako da vam ni treba vsakeč menjati. Že sam pobere vodo in vse. Zdaj moram biti jaz spati, pa še nadaljujem.
Res dela sa še malo, kaj že, semen. Še ene. No, spet je tukaj veliko jajc, tako da, res. A ja, zdaj, kure mi sledijo zaradi tega, ker imam tole v roki. No, vidite. Gledam tole, iz roki jih ni več tukaj. Okej, pa še jih bom naredil malo. Jih je že zelo veliko. A se s vami ena spavnila. Okej, v glavno, gremo zdaj še sem, dokončati. Pet, dva ostaneta. Okej, ja, in zdaj to dela, se pravi, sam bom počakal do tole. Če bom na koncu videl že in bom pokazal, ne vem. Okej, zdaj pa še, da bom pokazal, kako se naredi tale. Autofarma. Okej, najprej moramo skopati semle noter. Prostor za tole. No, to bom pa priporočen, da pač sledite postopku. Vam jih komentiral. Rabimo eno bučo in pa dva snowbloka, ki imamo z tukaj. Najbolj že veste, kako se jih dobi. Pravi, za tole moramo zmer, za buče moramo zmer imeti nekaj od spodi, če ne same se nam bojo postavile, če so same, tako da moram jim do tole od spodi drt, ki potem vmes bom zagradil. Približno enak. Ja, je tako. Ja, rabimo še za osvetlitev, jaz to uporabljam, da ga ni nujen. Še tole sem. No, tele tudi nočejo, no, se postaviti. Ja, tole. In zdaj sem še postavimo od spodi dve. Se oprečujem spet. Tega, ker rabijo, se prav, prav vem, moramo bučo na konc dati. Ja, I failed again. Ok, dam bučo gor. In spavno se snežak. In zdaj lahko tole lepo uporabljamo. Ja, ok, mogoče ti še. Še pokažem, kako lepo deluje farma. In ja, to je zaenkrat vse. To je epizoda. Ja. No ja, a je pa še nekaj sem pozabil pojet. No, nisem hotel, pa bom najbrž. Da bom najbrž po prvi okoli 10. epizodi dal moj svet na internet, pač jim boste lahko zlodali. Če ste hotel, tako da ja. No, napište v komentar, če to sploh hočete, da nam je zabra svet za tej, ne vem, dva download, da dal to gor. Tole bom še to kraš dal. Okej. Zdaj sem pogledal, če oboje dela. Evo. Odlično. In ja, super delo boje. Zdaj ugasnemo še enkrat. Posadimo. In to je za današnjo epizodo vse. Se vidimo v sedmi epizodi. Uživajte.